Biti človek je blagoslov. Seveda včasih imamo občutek, da nosimo neko težo ali pa se počutimo pozabljene, da smo nekoristni in brez vrednosti na tem planetu. A to lahko spremenimo. Pravzaprav moramo spremeniti. A ne tako, da bi poskušali spremeniti drugi ljudi, okolje ali karkoli tam zunaj. To že itak ves čas počenimo, pa se vedno še bolj opečemo. Delati moramo pri sebi. Mi se moramo ozdraviti. Narava je večja kot rana, s katero se identificiramo. In prav ta identifikacija onemogoča, da se vprašamo, ali obstaja pot ven. Ko si dovolimo, da nas izkušnje učijo in da nam pomagajo, da se razvijamo, potem vse, kar se nam zgodi, je lahko resnično bogoslov. To je moč človeka. Dobili smo to priložnost, da lahko v tem telesu s to mislijo in srcem naredimo mnogo dobra dela, da prinesemo srečo sebi in drugim, katere sadove bomo zagotovo občutili ne samo v tem življenju, ampak tudi v naslednjem. Ljudje so resnično zelo čudovita bitja, le če bi opustili svoje rane. So ljudje, ki so zelo prijazni, radodarni in imajo vizijo, kako pomagati drugim, da dajo na stran, karkoli že počenjajo, da lahko priskočijo na pomoč drugim. Ti imaš moč. Ustvari si svet, v katerem želiš živeti. Tudi Buda je rekel, pred idejami je misel. Misel vlada in ustvarja. Če človek z dobrimi misli govori ali deluje, prijetnost mu sledi, kot senca ga nikoli ne zapusti. Enako je bilo tudi med menihi v času Budega življenja. Nobeden ne postane menih brez volje, da ozdravi rane. In to zdravi z opuščanjem svojih sebičnih nagonov, ki se lahko pokažejo v obliki poželenja, jeze in drugih neumnih vedenj. Tu ne gre za zanikanje stvari, če je že treba negirati svet in vse te rane. Buda je učil srednjo pot, ki pomeni, da ne zaidemo v dve skrajnosti. To je, da si ne poželjujemo stvari za svoje sebične namene, pa tudi, da ne negiramo svoje okolje in osnovne človeške potrebe. Kaj Buda učil, je zadrževanje te notranje arogance, da lahko in da imamo moč kontrole. Zakaj? Ne zato, da bi dušil našo kreativnost, ampak zato, ker v resnici mi nimamo kontrole nad svetom in prav ta nevednost nas pripelje do bolečine in razočaranja. A to ni zdaj neka filozofija, ki bi nam magično olajšala vse bolečine. Bolečina vedno bo. A kaj lahko spremenimo, je naš odnos do tega. Ali bi radi še naprej poskušali manipulirati bolečino, ali pa se raje kaj naučili od nje. Smisel človeka je, da se uči. Človeški svet je svet šolanja. Veliko duhovnih ljudi, kot tudi tisti, ki imajo takšne ali drugačne telepatske zmožnosti, ali pa so bili blizu smrti, pravijo, da se iz božanskih svetov od nas pričakuje, da se naučimo od lekcij in izzivov sveta in da se z reševanjem vsakdanjih notranjih bolečin tudi naučimo o svojem srcu in umu. Pri vsaki notranji bolečini začnemo razumeti tudi bolečine sočloveka. S tem pride ljubezen in sočutje in razumevanje. In prav te srčne kvalitete nas naredijo še bolj brezmejne in zato bolj svobodne in srečne. Prav ta odprtost srca opusti trmasto, a navidezno oblast nad drugimi in omogoča olajšano življenje prav tu, kot tudi po smrti. To je bistvo tega življenja. Da nikako ne obupamo
ampak da vztrajamo in potrpežljivo razvijamo svoje srce. Naj bo srce široko, odprto, svobodno. In potem si delimo ta spoznanje z drugimi, da še ti razvijajo srce tako, da so potrpežljivi, tolerantni, krepostni, radodarni, ljubeči in širokosrčni. Seveda, ne bodimo naivni in iti po svetu malo preveč pocukran. Svet ni lahek. Neprijetnost bo vedno tu in s tem ni nič narobe. Kaj narobe je naš pogled. In Buda nas uči, kako obrniti svoj pogled v pravo smer. Ne tako, da merimo, ocenjujemo svet, ampak da spoznamo pravo naravo doživljanja.